Resnica boli, resnica osvobaja, kaj je res in kaj ni, izveste pri nas, kaj je prav in kaj ne in kaj se sploh dogaja, povemo vam vse, saj imamo obraz. Kdo vam laže, komu noc je zrak suspen? Drage državljanke, dragi državljani, spoštovani davkoplačevalci, dobro večer v oddaji Kdo vam laže? Ste že kupili Demokracijo magazin o Golobovih balkanskih poslih? Ste že kupili novo številko Demokracije, ki je šla včeraj? Niste? Čim prej nabaviti, jutri. Pa, kar sem že povedal, Demokracija in Demokracija magazin boste na voljo tudi ko boste dopustovali na Hrvaškem, če boste na Hrvaškem. Zdaj pa gremo kar naprej. Obljubljeno, seja, prva seja sveta RTV. Novega sveta po novem zakonu. Veliko je tudi drugih stvari, ampak tole sem si vzel res čas. To je zelo pomembna tema. Zakaj? Svet RTV je nastal zato, ker so rekli, ne bomo dovolili, da kdorkoli o naših poroča po resnici, o naših je treba lagati in govoriti, da so sposobni. Kaj se zgodi, ko popolnoma nekompetentni ljudje brez morale, brez želje po spoštovanju prava prevzamejo eno tako inštitucijo kot je RTV Slovenija. Boste videli v nadaljevanju, jaz sem teh klipov narezal še pa ne bomo skozi pršli v tem času, ampak za pokušino, dajmo pogledati začetek seje. Drago Zadrgal je prišel v imenu vršilca dolžnosti generalnega direktorja, pozdraviti svet in jih pač seznaniti z nekaterimi stvarmi. Poglejmo, kako je to zgledalo. Torej, spoštovane članice in člani, ja, jaz sem iz vodstva po navodilu. Če želite zvedeti, kje je vršilec dolžnosti generalnega direktorja, pač jaz sem tukaj, da pojasnem po njegovemu navodilu. Če želite, če ne želite, pa tudi ne. Ja, jaz sem Drago Zadrgal, zaposlen v vodstvu RTV-ja. Imam tukaj pač navodila delodajalca, da pač določene stvari pojasnim. Torej, če želite pojasnila, jih boste dobili, če ne, pa ne. Nobenih pojasnil. Ok. No, tako je zgledal začetek. Se pravi, v odsotnosti generalnega direktorja je tja poslal vodjo pravne službe, Draga Zadrgala, da razloži s svetnikom in tudi pomaga in tako naprej, novim so. Kdo ste vi? Kaj vi delate tukaj? Ne, direktorja bomo čakali. Ne želijo prisluhniti, ne želijo vprašati, kaj, kako, neko sporočilo. Gospod je prišel nekaj povedati vam po navodilu direktorja. Vas zanimajo kakšne, kaj, nič nas ne zanima, bežte ven. In je šel ven. In takoj zatem, poglejte tole, bodoči predsednik sveta RTV, Forbici. Ok, jaz bi zdaj, ko smo prej začeli, pa če mi to še dovolite, bi še vendarle enkrat vprašal, a je tu mogoče zdaj kdo, ne, ki ima pooblastilo vršilca dolžnosti za vodenje te seje? Če ga ni, predlagam, da se jo odvodimo sami. Nagnali ste ga ven pred minuto dvema.
Pa vi niste v redu, res, jaz ne vem, kaj se vam dogaja. Že tukaj se je meni začel, halo, prišel je človek v imenu vršilca dolžnosti, pooblaščen z njegove strani, da vam razloži neke stvari, da vam pove, a je tukaj, ga naženete ven? Ja, kdo ste vi? Kaj imate vi tukaj zadelati? Ga naženete ven? In potem, demokratično, a je tukaj kdo pooblaščen strani generalnega direktorja RTV? A ga ni. Takšen odnos direktorja je. No, to je bilo za začetek in sem vedel. To so ljudje, ki imajo en problem, ki je čedalje bolj razširjen na tako imenovani slovenski levici. Se to ni kontinuiteti, bi rekel, ali pa te progresivnim silam. Mi smo edini, ki znamo, vemo in to, kar mi mislimo, to je prav. Če se kdo ne strinja z nami, ga bomo najprej vrgli ven, če bo treba, bomo pa tudi kaj bolj močnega naredili. Tako da, ker imam veliko stvari, ne bom veliko komentiral, si bote lahko sami mnenje ustvarili, tako da gremo kar po vrsti naprej, kako se je dogajalo. Kolegi, jaz mislim, da nas je tukaj sicer dovolj, a ne, jaz predlagam, da si vzamemo eno pauzo. Da uredimo te tehnične zadeve. Tako, te tehnične zadeve, pa da drugič ugotovimo, kako ravnati v primeru, ko sklicatelja ni. Ne? Ko sklicatelj ni premogel niti toliko vljudnosti, da bi otvoril sejo, ki jo je sklical. Velja? Ne, prvo je to sprenevedanje. Človeka, ki ga je poslal sklicatelj, ste nagnali ven. Po komunistično, tisto po stalinistično, ste ga nagnali ven. In potem nikogar ni. Niti toliko vljudnosti ni, da bi nas prišel pozdraviti. Ja, lejte, ne vete, zakaj direktor ni mogel prideti, je pa nekoga poslal, ampak zakon je bil sprejet, ne vem kdaj že, na začetku leta. Uveljavljen, pa pol zadržan in tako naprej. Niste se pripravili popolnoma nič. Obnašate se, ma gostilniška debata, so profesori za vas. Bomo naredili pauzo, ker se moramo neke tehnične stvari pogovoriti. Lejte. Vi ste svet, vi bote vodili podjetje, kot je RTV Slovenija, ki letno obrne 120 milijonov evrov. 120 milijonov evrov. To je več, kot bodo dodatka dobili vsi 650 tisoč upokojencev od te nedemokratične vlade. In vi pridete z rokami v žepu, ne preberete zakon, pojma nimate in grete voditi to inštitucijo. Sram vas bodi. Sram vas bodi, kako in predlagateljem zakona, tisti, ki so sprejeli zakon in tisti, ki so vas predlagali, da so tako nekompetentne ljudi, pa piš me uhovske. Ne vem, če so kompetentni, jaz mislim, da niso po tem, kar sem v nadaljevanju slišal, ampak piš me uhovsko, briga nas, mi smo pršli, mi smo šerifi. Ampak spet preveč komentiram, gremo naprej. Seja poteka. Dobro je, da ima vsaka seja svojega tistega, ki jo vodi, predsedujočega, tako da jaz bi, če mi dovolite, za predsedujočo predlagal kolegico Ilinko in da nas ona povede v sejo in delo. Glasujemo o tem, kdo je za. Ugotavljam, da smo vsi za, ugotavljam pravo. Ok. Ja. A ste videli to? Glasovali so, kdo bo vodil sejo, niso niti ugotovili, a so sklepčni, a so prisotni, kdo je prisoten, kdo ni, ne vejo nič. Predlagali so pa Ilinko Todorovski. V javnosti so se pojavile informacije, precej zanesljive zapisi, da je bila sodelovka UDBE. Tako da svet je definitivno depolitiziran. Ko sodelavec UDBE prevzame vodenje, potem je sigurno tukaj politike ni več. Tukaj je samo še tajna politična policija. Ampak ne vejo, koliko jih je, ne vejo, kdo je prisoten, nič, ampak so že glasovali. So že zglasovali, pridni vsi za. Vsi za. Boste videli na nadaljevanju, da glasujejo za, pa sploh ne vejo, zakaj glasujejo.
Gremo kar naprej, zdaj pa Ilinka prevzame, ne? To je stara šola, uno, prejšnji sistem pa to. Se pravi, predlagam, da se ugotovi, koliko nas je navzočih. In sicer predlagam, da se vsak v mikrofon z imenom in priimkom deklarira. Nastja, naša sekretarka, bo pa vodila torej evidenco. Prosim, kar z te strani. Gregor Drnovšek. Aleksander Hribar. Boštjan Ogris. Robert Pajek. Luka Zebec. Andreja Bartole. Požonec Robert. Klaudija Sedar. Andreja Trtnik. Igor Prasel. Andraž Vehovar. Špila Stare. Gaja Bricel. Goran Forbici. Tadej Troha. In Jelenka Todorovski skupaj. Zakaj sem pustil vse to? Da boste videli primitivizem našega novega sveta RTV. Glejte, mi smo majhno podjetje. Približno 80-krat manj imamo sredstev na razpolago. Pa ko imamo skupščino, vsak delničar, ki pride, se identificira in upiše. To, kar so to delali, to so one stare partijske metode. Vsak se more prebrati. Kaj pa, a je on ali ni? To so prisoten, ime, priimek, niti klicali niso. Ne? A je kdo kontroliral, a so to člani sveta in tako naprej? Primitivno do konca. Zdaj, naslednjič, a ste že slišali, če nekaj za računalnike, pustimo to, listo prisotnosti pred začetkom se znam, kdo so člani sveta, ko pride osebna izkaznica, se podpiše. Pa vsako društvo v Sloveniji na skupščini to zna delati, vi se, če rečem, po sistemu jugoslovanskem prozivate. Zato, da ja ne bi si kdo upal delati kaj drugače. Ne. Ampak s tem, da so prisotnost in sklepčnost ugotovili potem, ko so najprej določili predsedujočega. Najprej se to ugotovi, ne, se naredi seznam, nas vsi smo sklepčni in potem se glasuje, ampak pustimo to. Gremo naprej. Mislim, da je mogoče zato, da si vem, da je bil predlog komisija za poslovnik, da se oblikuje. Jaz bi mogoče predlagal, da pripravil sem nek kratek, skupnimi močmi smo pripravili en predlog kratkega poslovnika, zato da si naše delovanje nekako minimalno uskladimo z statutom in zakonom, glede na to, da smo nov organ. In... Poslovnik so skupnimi močmi na hitro malo spisali, komisijo za poslovnik bojo pa imenovali naknadno. Zdaj, da gre za totalni diletantizem, da gre za pišmeuhovski odnos do vsega, pove to. Glejte, sklic je bil konstituiranje novega sveta. In vse, kar bi morali narediti, bi ugotovili, da ste konstituirani, izvolj predsednika, zaključili sejo in pred zaključkom še imenovali statutarno komisijo, ki bi vam najprej pripravila poslovnik, bi sprejeli poslovnik in potem bi naprej delali. To je na svet, ki ga itak niste upoštevali, ker se vam mudi, ki je treba rušiti, ne? To ste krvoločni, se vas ne da ustaviti, je treba hiteti. Izpadli ste pa šalabajzeri nad šalabajzeri. Gremo gledati naprej. Komisija za poslovnik pa taka jajca. Joj. Tako da bi predlagal, da to se ne izključuje za komisijo za poslovnik, ampak samo, da za današnji dan damo na glasovanje recimo ta kratek za to sejo.
Za današnji dan bo izglasoval nek poslovnik in se to pa bo... Ampak bomo imeli tudi komisijo za poslovnik, ker bomo že sprejeli poslovnik. In... Glejmo v nadaljevanju. Na se boste videli v nadaljevanju. Pridemo kako se zapletajo. To je nepripravljeno. Jaz ne vem, v šolo, da pride dijak tako nepripravljen, pa študent na fakulteto, pa leti ven. To je zgubljeno. To je kar neki. Ne? Zdaj, na hiter smo na hodniku med pauzo napisali poslovnik. 120 milijonov, ki jih vi plačujete. Gremo naprej gledati. Se bo če dalje bolj zanimiv ratuje. Zdaj, predlog poslovnika, o katerem smo govorili v kratki pauzi, je zdaj tudi napisan, tako da v bistvu bi predlagala morda, da tedaj Troha v nekaj besedah predstavi, torej kaj so točke, ni treba ga po moje brati, ampak samo tudi za občinstvo, ki nas spremlja, samo v dveh, treh stavkih in če ima kdo na to, kar je zapisano, zapisano je pa tako, kako smo se pogovarjali, da potem lahko še diskutira in da nam to omogoči delo. Hvala. Gospoda sprejema poslovnik, ki ga je tedaj Troha napisal in ga bo kratko predstavil. Ne bomo brali, kaj piše noter. Za javnost bomo to pripravili. A ste vi normalni? Ljudje bojo glasovali. Tisto, kar smo se pogovarjali, je tudi zapisano. Morate mi verjeti na besedo. Tadej Troha je to zapisal na hiter, zdaj le med pauzo, med čikom, pa med kavico je na hiter napisal. Zdaj le bo ključne stvari predstavil in to je to. Čakajte, poslovnik je resna stvar. Nagnali ste vodjo pravne službe in zdaj vi sprejemate poslovnik in bote glasovali o njem kaj. Niti pogledali ga ne bote, Tadej Troha bo povedal, kaj piše noter. Verjemte mi, karkoli piše noter, piše, to smo napisali in to je zdaj to poslovnik in vi ga bote spoštovali. Šalabajzeri, diletanti. No, gremo naprej. Mogoče je vredno sam izpostaviti, da, pa če sem jaz prav razumel, da to velja samo za današnjo sejo. Ne? Tadej Troha, skratka, sama sem razumela tako, da velja do nadaljnega, dokler ne bomo ustrezno razširili na način, ki bo maksimalno ustrezal delovanju programskega, torej se upravičujem, sveta in sicer v nekem trenutku bomo zelo verjetno določili tudi delovna telesa in druge zadeve, tako da v bistvu to lahko potem še v nadaljevanju naredimo. Bilo kuda, udba svuda, so rekli včasih, ne, tudi v svet RTV. Ne! Tadej Troha, ki je očitno ta glavni strokovnjak za poslovnik, je rekel, napisal sem en kratek, na hiter, malo na toaletni papir sem spisal en poslovnik, ki bo samo za to sejo, pa bomo pa naredili komisijo za poslovnik, pa bomo ok, orang sprejeli. To, ajde, to bi še razumel. Ne, Vehovar vpraša, a to je samo za to sejo. Ne, to bomo imeli, dokler ne bo nekaj boljšega naredili, pa tako naprej. Ne. To se zmišljuje sproti. To je ladja norcev. Ladja norcev. Jaz ne najdem več pridevnika, mi smo to v zakon, dragi ljudje, vi ste o tem zakonu glasovali in tole je rezultat. Diletanti, nesposobneži, nekompetentneži, ljudje, ki jim procedura ne pomeni nič. Pa je procedura mati prava, brez procedure prava ni. Ubil so pravo. Gremo naprej, lejte, zdaj prihaja res iz zabavnega v bolj zabavno v grozljivo. Seveda, zdaj gre samo za to, da mi oblikujemo to zadevo, zato in smo jo morali na ta način oblikovati, ker je seja bila sklicana na ta način, kot je bila sklicana, ker vodstvo očitno zavrača, da bi izpeljalo nek normalen prehod od, kako bi rekel, od normalnega prejšnjega vodstva, bi pričakovali že nek, mogoče pomoč pri oblikovanju osnutka novega poslovnika, ampak tega ne bomo dobili. Vodstvo ste nagnali. Vodjo pravne službe ste nagnali ven, o čem vi govorite? Človeka ste nagnali ven in zdaj jamrate, da kakšen je odnos vodstva do vas. Pa ste lahko bolj pokvarjeni. To ne pokvarjeno, perverzno, hinavsko, to je noro. To je noro, ampak kaj se preveče zim. Se bomo umiril, gremo raj se smejati.
Imela vprašanje, mogoče za stare člane programskega sveta, koliko sploh programski svet lahko pričakuje tudi seveda pomoči pravne službe, a ne, verjetno rabimo tukaj tudi strokovno pomoč. Mislim, se verjem, da verjetno jo lahko tudi zahtevamo, ne, konec koncev, ampak glede na današnjo dobrodošlico pač vas sprašujem. Izvolite, dobro se. Seveda vam pripada pravna pomoč in so službe, pravne službe na RTV Slovenija. Drago Zadrgal je vodja pravne službe na RTV Slovenija. A ja, čakajte, vi ste ga nagnali ven. Vi ste rekli, da on ima tam kaj početi, da ga ne rabite. A vejte, včasih smo rekli, kaj je zajebavanje, ne? Da človeka v sod zapreš, ga po hribu dol spustiš, pa ga nazaj kličeš. Vi ste človeka ven nagnal, zdaj pa jokate, a nam pripada na svet pravne službe. Ja, težko, če ste ga nagnal ven. Zdaj, tudi poklicali ga niste nazaj. Mislim, noro, Nornhaus, noro, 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 noro. Lejte, zdaj, lejte glasovanje. Joj, demo. Gremo naprej. Hvala lepa za razpravo. Če je razprava izčrpana, predlagam, da v tem kratkem učinkovitem poslovniku glasujemo. O njem glasujemo z dvigom rok. Kdo je za? Nastja je štela. Predvsem sprašujem, kdo je proti? Je kdo zdržan? Ugotavljam, da je poslovnik sprejet. Zdaj bi pa prosila nekoga, da mi poda to pisno varianto, da si bom z njo pomagala pri naslednji točki dnevnega reda. Hvala lepa. Najprej so predsedujoča je rekla, glasujemo v poslovniku, kdo je za, vsi pridni za. Mimo grede imajo tudi glasovalne naprave, ampak to je višek tehnike, kje bojo še zmer na partijskih sestankih se dviguje roka. Zglasujejo poslovnik. In glasovali so o nečem, kar ne vejo. Predsedujoča je rekla, ko so rekli za, zdaj mi pa dejte prosim poslovnik, da bom lahko po njem delala. Razen trohe, noben je vedel, kaj piše v tem poslovniku. Toliko, da bo kdo rekel, da ni bilo enoumja na tej seji. Vseeno, kaj predlagajo. Predlagali bi, da je danes prvi 22, pa bi bil prvi 22. Oni bi roke dvignali. Hopa, kdo je za ta čudovit, kratek in učinkovit poslovnik? Vsi smo za. A ste ga videli? Nismo. A ste za? Sem za. Jaz sem predsedujoča, dejte mi prosim to napisano, da vam vedela, kako voditi. To se je res dogajalo. To nismo mi. To ni parodija na neko društvo nekje. To se je res dogajalo na nivoju nacionalne televizije, ki je odločal 120 vaših milijonih, ki jih morate vsak mesec plačevati. 12,75 ali koliko na mesec. 150 na let. Smo za. O čem smo glasovali? Pojma nima, o čem smo glasovali. A si prebral ti poslovnik? Nisem. Ampak je dober, ker je troha rekel, da je dober. Gremo naprej. Najprej glasujemo o predsedniku sveta in sicer z dvigom rok. Prosim, da dvignete roko tisti, ki se strinjate s tem predlogom. Vidim, je predlog sprejet soglasno. Preverjam še, ali je kdo proti, ali je kdo vzdržan. Ne, tega pa nisem videla. Torej, en glas vzdržan. Ok, po posvetovanju en glas vzdržan, se pravi s 15 glasovi za, nobenim proti in enim vzdržanim. O predsedniku sveta so glasovali javno. Zakaj javno? Zato, lejte, nikoli ne moreš dost kontrolirati ljudi. Kaki demokratični principi o tajnem glasovanju predsednika in tako naprej mora to glasovati? Ne. Da se vidi, dvignemo roke, ti ni zvignil roke. In potem predsedujoča ugotovi, kaj? Predlog je sprejet soglasno. A je kdo vzdržan? To pa nisem videla.
Aj na pol ni soglasno, ampak je 15 za pa eno zdržan. E, kjer ga bo? Oni niso sposobni za sebe poskrbeti, ki bojo vodili tako inštitucije, kot je nacionalna televizija. Ampak zdaj so jo osvobodili. To je svoboda. Svoboda na državnem nivoju. Zelo pomembno je. Enako je. Enako so ljudje, ki ne znajo štet, ki ne znajo voditi sej. To vodi našo državo, tako kot so zdaj prišli takile klukci v programski svet. Ampak oni bojo radirali, oni bojo red delali. Groza. Pojma nimajo. Ampak, lejte, depolitizacija sledi. Lejte, partija, ko ti rečeš, vsi isto mislimo, je zmagala ena politična opcija in izločiš vse ostale. To ni depolitizacija, to je eno umje. To je eno partijski sistem in to ste uvedli. In tam noter je par ljudi, za katere sem jaz do danes mislil, da so inteligentni. Pa očitno ne. Ker so se zlili, ne, dokazano je, ne, da se potem na koncu vse prilagodi najbolj butastmu. V neki skupini, ki je zelo homogena. Se vsi prilagodijo najbolj butastmu. Žal, tako je to in to se je tudi tukaj zgodilo. Ampak, zabavno je bilo, ogromen tega manj, gre tako, da gremo kar naprej. Raj bom čim več stvari pokazal, da boste videli, kaj ste volili na volitvah, na kaj ste glasovali na referendumu in kaj ste dobili. Ne? Narod, ko se oblast dela bedaka iz ljudi, je to zato, ker so ljudje za bedaka izvolili oblast. No, gremo naprej. Komisija za poslovnik. Tole je naša prva naloga. Kaj pa vem, jaz bi predlagal, da smo trije, vsaj trije v takšni komisiji, ko govorimo, da smo, mislim, kdorkoli izmed nas treh, ne vštevši mene. Se strinjate s tem, mislim, da smo, rekel bi pa takole, no vsaj trije, se mi zdi neka nujna številka, vsakdo je pa dobrodošel. Zdaj obstajajo verjetno tudi maksimalne številke, kdaj, ampak s tem bi se ukvarjal še le, če bi vsi dvignili roko za to, da bi hoteli biti člani takšne komisije. Ne? Kar malo po domače. Kar malo po domače. Trije, štir, pet, pa bomo že, če jih bo preveč, bomo pol odrezali, če bo napačen not, ga bomo ven vrgli. Kar rabimo mi demokracijo, kar rabimo mi pravilnike, kar rabimo poslovnike, kjer se to definira. Bomo mi kar, ko se reče odokativno, jaz mislim, da tri je dobra številka. Aj, v redu, gremo naprej. Izvoli. Predlagam, da v bistvu sprejmemo sklep o tem, da je ta komisija petčlanska mogoče, da imamo pač in da potem pač naberemo pet članov, dvignemo roke. A se vam zdi to, verjetno je pravilen tak postopek? Je pravilen tak postopek? Je. On je rekel tri, predlagam pet, a je pravilen postopek, da najprej zglasujemo, koliko članov bo imela komisija? Ja, je pravilen postopek, sam niste tako naredili. Pa zakaj bi določil, zakaj bi se pravila nas samo omejujejo, to je brez veze. A vete, to je nekoherentno. Ne bomo. Dejmo, kakor bo. Lejte, bo, če bo 3, 4, 5, 6, 7, 35, ni važno. Bože, ne zdaj komplicirati, da bi mogli določiti, koliko ima članov komisija za poslovnik. To je brez veze. To so delali oni desničari zategnjeni. Mi levičari to kar nekaj naredimo. Kar bo, pa bo. Imamo štiri, kaj ne? Jaz bi pa mogoče gospo Tratnik, da ne bom zdaj narobe rekle. Trtnik? Trtnik. Ja, se mi zdi, tako kot sem jo zdaj spoznala, zelo tako spodkovana, natančna. Lahko. Super. In tako so se predlagali v komisijo. Jaz bi gospod Trtnik predlagala, ki sem jo zdaj spoznala, pa se mi zdi tako natančna gospa. In ona je idealna za komisijo za poslovnik. Zato, ker je pravnica, ker je že to delala. Ne, ona je taka natančna. Pa zdaj sem jo spoznala, pa fajn punca je, no. Res tako prav lušna je, ne. Ona sigurno se spozna na poslovnik. Ja, aj, sprejmem. Jaz nimam pojma o pravu, nimam pojma o proceduri, ampak bom. Sem, vem, znam recepte, brato, enega sem že napisala in to je to. To je to. Gremo naprej.
Morda lahko ne nazadnje kaj v tej časovnici tudi skupaj rečemo pri tej točki. Ne? Sam bi si vsekakor želel, kot sem razmišljajoč, da do nove uprave pridemo čim hitreje. Drugič, da je postopek za njo popolnoma transparenten. In tretjič, da nam časovnica, ki seveda mora biti razumno hitra, vendarle dopušča to, da najdemo najboljše kandidate, skratke kandidate, kakršne si ta hiša že od vedno zasluži, rekel bi pa, da še zlasti v aktualnih razmerah in po tej tri, če ne celo malce več, triletni agoniji. Zdaj dokaz, da so to vsi golobovi. Tisti trenutek, ko začne govoriti o časovnicah, vete, iz ki prihaja. To je retorika naše vlade. Ampak triletna agonija, kakšna agonija, o čem vi govorite? Nekateri, ki nikoli v življenju na RTV-ju niso delali, so morali začeti delati. To pa je agonija. Ampak ne, v resnici se je agonija RTV-ja začela zatem sejo tega sveta. Pa se vidite, pa to je res agonija. To ne veš, kdo pije, kdo plača. Mi se imamo radi, radi. Ko bi za šanko, kjer ga bomo dali? Ma lej, kolegica je Trtnikova, ona je ful dobra, ona je tako, ona je prijazna. Bomo njo dali, bo ona direktorca. Mora biti pa transparentno pa hiter. Ja, zelo transparentno in hiter delate. Pa blazno ste sposobni, pa poznate zakon, po katerem delate, pa res veste, kaj delate, pa vete, kako je treba te stvari narediti, kar se bo videli zdele iz nekoliko daljšega posnetka, bote videli, res obvladajo, res v nulo, vejo, kaj jim zakon nalaga in kaj morajo delati. Zdi se mi, sem tole še dodam, nepomembno, da po vsem teh, po dveh letih, po zadržanju, po tem, da je zakon še vedno v presoji, bi si vsaj osebno sam želel, ne, da se zakona držimo do črke, kjer se to le da. Jaz doslej v zakonu nisem naletel na črko, ki se ne bi moglo natančno držati, tudi če bi kdo, pač, tudi če so morda nekatere določbe. Jaz ne bi rekel, ker ponavljam, mislim, da tokrat niso v koliziji, ampak niso pa morda popolnoma konherentne. Ne? Res je to rekel. Prav ste slišali. Jaz si želim, da se zakona držimo najbolj, kako se da. In da se ga držimo tudi kljub temu, da ni konherenten. To je rekel predsednik sveta RTV. Spoštovani gospod Fabrici, zakon je treba spoštovati in ga upoštevati dosledno. To je temelj. Ne morete vi se zelo potruditi, da bi zakon spoštovali. Pa da bi delali skladno po črki zakona, se mi zdi, da ni nič tazga, kar ne bi bilo, ampak, lejte, če ni konherenten, pa lahko tudi malo drugače naredimo. Dragi moji, to je bolano. In zavedite se neki, tole se nam zdaj le zdi grozljivo, pa mislimo, da je vse narobe. Ampak, če bojo tako nadaljevali, bo to postala nova normalnost. To je že začela Klakočar Zupančičeva, ki je rekla, nisem spoštovala, ker se mi je zdelo butasto. Zdaj, en razlog, da ne spoštuje zakonov, če se ti zdijo butasti, zdaj je Fabrici uvedel, ne spoštuje zakonov, če se ti ne zdijo konherentni. Ne se dati, ne dovoliti, to moramo preprečiti. To je noro. Zakon, kakršen kol da je, jaz se ne strinjam z njim, ga je treba spoštovati in upoštevati, tako kot piše, ne pa se potruditi, da bi ga spoštoval. Pazite, kaj delajo. Tele norosti, to, ko izpadajo kot res totalni nesposobnoži, to postane enkrat normalno. To smo v tej državi že imeli. Mesarji so bili sodniki in tako naprej.
V to smer gremo. Nekdo, ki nima pojma o televiziji, bo vodil zdaj televizijo. Noro, ampak gremo naprej. Torej, ja, jaz sem najprej bom izrazil res globoko razočaranje, če ne celo ogorčenje na tem, kar se je zgodilo na začetku seje. To res ni bilo, mislim, je izraz velikega nespoštovanja do pač vseh nas tukaj le noter in tega si pač, po mojem mnenju, vršilec dolžnosti generalnega direktora, glede na to, da nas je sklical, absolutno ne bi smel privoščiti. Ej, Gregor, tule imaš rjavo za ušesom, še malo je ostal, kaj si ven potegnil. Pa kako vas ni sram? Še enkrat bom povedal, že desetič, ki ste skozi pluvali. Poslal je človeka, ki ste ga vi nagnali ven. In zdaj pravite, da je nespoštljivo, ker nihče ni pršel. Dragi moji ljudje, dragi gledalke, dragi gledalci, te so nori. Te so nori. In če boste podovolili, da se to dogaja, bo norost postala nova normalnost. Vržeš človeka ven iz sobe in rečeš, kako je nesramen, da ga ni tukaj. Grah Votmov ni pršel, ampak je poslal človeka, da razloži, ste ga vrgli ven. To je, ne sem te noro, to je pokvarjeno, kot sem rekel, piš me uhovsko, hinavsko. Ampak ne nasedajte. Je bila včeri še ena seja, se je nadaljevala, še huje bilo in gre iz slabega na slabše. Tudi tisto bomo v delu. Gremo naprej. Torej, se strinjamo, da potem imamo sklep, da v resnici svet pooblašča predsednika, da odpošlje ta poziv jutri, ki ga bo pripravila. Ki je tak identičen, ne? Predhod. Ja, ja, tako, tako, to je rutina, ne? Rutina, tako. Skratka, se strinjamo s tem sklepom. Da se pooblašča predsednik, dobro. Ja, po mojem moramo glasovati. Ja, ja, sej za to. Kdo je za? To še enkrat. Sklep, to še enkrat. Bomo, dobro. Aha, sklep bomo narekovati. Ja. Bomo ga narekovali. Svet pooblašča predsednika. Da, zdaj pa kaj je zakonska dikcija. Kaj moramo v prehodnih narediti? Čak v prehodnih imamo to. Po mojem je bilo, ne? Za finančni odbor zagotovo, ne? Ne. Tole, tole, ja, evo ga. Poziv, da objavi poziv upravičencem. Na podlagi 26. člena zakona, da mu v 15 dnevih po objavi poziva sporočijo imena članov, ki so jih imenovali. A ste videli, kako to gre? A ste za to, da sve pooblašča predsednika, da to naredi, kdo je za, so že kar roke dvigovali. Pa gospa, ki skrbi tam, da je vsaj malo reda, ne, administracije. Čakajte, kaj je že sklep? In potem začnejo iskati sklep, pisati sklep. Ne poznajo zakona, po katerem delajo. Kaj je to že piše, kva mi to že delamo? In... Ampak oni kar dvigujejo roke. Odgovorno. Kaj ste glasovali? Vi ste glasovali za malo prej. O čem ste glasovali? Najprej so zglasovali poslovnike, ki ga sploh videli niso. Zdaj so zglasovali sklep, da se pooblašča predsednika za neki neki. Ja, vse smo, itak, da smo za, itak, da smo za. To je tako. To je tik pred prepadom, oni drvijo naprej. Uničili bojo RTV, uničili bojo televizijo, te bojo pa res uničili. To pa bo agonija, to bo maltretiranje vseh, ki drugače mislijo kot oni. To je katastrofa, ne morem drugega reči. Katastrofa. Poglejmo naprej in potem o tem istem sklepu ne vejo, kje je zakonska podlaga za ta sklep. Glejte to, to je res, to se dogaja na nacionalni televiziji. Glejte tole zdaj. 24. V skladu... Da objavi poziv, ne? Svet, jaz bi rekel takole, svet pooblašča predsednika, da objavi poziv, objavi poziv iz petega odstavka 23. člena. A ni 24. Ti imaš tukaj novelo ali imaš celo zakon? Ne, jaz imam novelo. Aha, novele, ok. 24. Koče, je to peti odstavek 23. 26. Ne vem, to pol je prečiščeno besedilo. Ja, jaz imam 23, ja, 5. 23.
vsak ima nek svojo verzijo zakona. 24, 24 in 26. člena veljavnega zakona. Evo. Na koncu je rekel veljavnega zakona. Ja, kjer ga pa drugega ka veljavnega, Fabrici? Ampak, a ste videli to? Piše 26. člen. Ne 23, ne 24, peti odstavek 23. Ne. A imaš ti zakon ta prav? Kjer zakon imaš ti? A imaš prečišen? A je to novela? Vsak mesec vi to plačujete. 12,75 na mesec. Tole plačujete. Ne poznajo zakona, ki so ga sami pisali. Fabrici je šef organizacije, ki je to pisala. Jaz ne vem, ne verjamem, da so tako butasti. Jaz mislim, da se norčujejo iz vas. To... Ne morem primere z ničemer. Mogoče, zato pravim, mogoče tam po vojni takoj 45, 46, da se je kaj tako delali. Malo smo si izmišljavali, kjer člen, pa se vsem bomo želeli, se vsem kjer člen je. No, za konc sem pa še pripravil par res, bom rekel, neželivih, dostojnih, spodobnih nastopov Aleksandra Hribarja. Generalni direktor za svojo falango je porušil to institucijo. In kar je najpomembnejše je to, da take moči, kot je imel prejšnji programski svet, nihče v zgodovini naše institucije nikoli ne imel. Čisti totalitarizem, čisto enoumje. Zakaj? Zaradi tega, ker so imeli dovolj glasov, da so lahko že en dan prej vse izglasovali in je bila seja samo zgolj formalnost s tem, da so kompromitirali in šikanirali tiste, ki smo bili tukaj zaposleni. Direktor Svalango, to je zelo dostojno, ampak najbolj smešno je pa to, kot član, zdaj le, ste videli, kako glasujejo. Ne vejo, o čem glasujejo, so za. Še preden vejo, o čem glasujejo, so za. Zdaj pa je enoumje. To je enoumje. Kdo je za poslovnik? Vsi za. A veš, o čem si glasoval? Ja, za poslovnik. Ha, pa piše not, pojma nimam. Kdo je za to, da predsednika pooblastimo? Jaz sem za. Kaj si ga pa pooblastil? Ne vem, ampak jaz sem za. To je pa enoumje, Sašo, Aleksander Hribar. Zdaj ste dobili in vi ste sestavni del tega enoumja. In tudi dokaz znanega reka, ker vsi isto mislijo, nihče nič ne misli. Zato pa tuhtate 23, 24, 25, 26 člen, ma ja se brez veze, zakon bomo spoštovali, če bo treba, če pa ni koherenten, bomo rekli pa drugače. Ampak gremo naprej na te razne zmerjanja falanga, pa ne vem kaj, Aleksandra Hribarja. Včeraj, če ste pogledali pogovor z našo Sugar Muti in generalnega direktorja, ste lahko videli, da se je oslonil na njegov edini projekt, ki mu je bil res pomemben, to je projekt Panorama. Projekt Panorama je bil že od začetka zgrešen. Zgrešen je bil na vseh nivojih. Že sam avtor projekta ni bil prepričan o to, kar je naredil. On kolegico, dolgoletno novinarko Vido Petrovčič imenuje Sugar Muti. Pa v redu, Aleksander Hribar, on je pač, lejte, vemo, ne bom dajal jaz vrednostnih sod, ampak ga poznamo, vemo, kako funkcionira kruhoborc, za denar bo naredil karkoli, ni problem. Za ta prav denar bi tudi Janšo hvalil, verjemte mi. Ampak vsi ste tiho tam. Reče, direktor in njegova falanga, kolegico, novinarko, dolgoletno imenuje Sugar Muti. Ste tiho, vi strpneži, vi ste zdaj pripeljali svobodo, osvobodili ste televizijo. Pred tem je Sašo Hribar govoril o maltretiranju sodelavcev, kaj pa on počne? Sram vas bodi, Sašo Hribar. Če ste bili res maltretirani, pa ne verjamem, zdaj vi žalite svoje sodelavce. A hočete še kako slišati? No, dejmo. Naredili so ruševine in na ruševinah postavili nove ruševine. In zaradi tega sem vesel, da je ta svet depolitiziran. Čutim to, da tukaj noter ni politike. Eni se smejejo tukaj cinično, pa nič hudega. Ampak čutim, da tukaj ni politike.
čutim, da tukaj ni politike. Ne, ni je. Ni, ker je samo še ena stranka. Če je dobro za mojo rit, je dobro za vse. Izgnali smo več strankarski sistem in uvedli eno partijski. Ukinili smo stranke, strank ni več, ni več politike, samo še partija je. Naša zveza komunistov. Ok, za konec samo še pokažem logiko in samo potrditev tega, kar je rekel predsednik sveta RTV, da bodo zakon spoštovali, če je nujno potreb, če se bo dal, če pa ne, pa po svoje. Za revidiranje pravilnosti in smotrnosti poslovanja RTV ter revidiranje aktov o preteklem poslovanju in aktov o načrtovanem poslovanju je pristojno računsko sodišče. Sam to je zunanja revizija, pa vemo, koliko časa traja. Ne? Vemo, koliko časa zdaj Slovensko tiskovno agencijo revidirajo. 3 leta že skoraj, da ne? Dve, mislim, da dve. No? Mislim, zelo dolgi postopki so to. Ne? Mislim, to nam ne bo pomagalo. Članica sveta reče, v zakonu piše, da je za revidiranje poslovanja zadolženo pooblaščeno računsko sodišče. Ja, ja, sem to predolg traja, bomo, to je eksterno, bomo mi nekaj po svoje naredili. Vse ste me razumeli, ne? No, včerajšnja seja je bila še hujša. To so bili skromni začetki in ko pridejo osvoboditelji, za njimi pogorišče. Teli osvobajajo RTV na podoben način, kar Rusi ukrajinska mesta. Ko jih osvobodijo, je samo še prah in pepel ali ruševine, kot bi rekel Aleksander Hribar, ali pa morda človek, ki je videl sebe v direktorju televizije, ko ga je vzmerjal z ligavcem. Pri nas se tega ne gremo. Drage državljanke, dragi državljani, spoštovani davkoplačevalci, hvala, da nas spremljate. Ostanite še naprej z nami in lahko noč.